Podjetje SOPI je razvojno-tehnološko podjetje, specializirano za izdelavo aplikatorjev za nanašanje lepil v kemični industriji. Smo skoraj 100% izvoznik, znani po vrhunskem servisu in globalni dobavi. Poseben poudarek dajemo ekološki in smotrni uporabi plastičnih materialov. Naši glavni izzivi v letu 2020 so bili izjemen dvig stroškov električne energije pri predelavi plastičnih materialov, stabilnost procesa in ponovljivost procesa. Pristop podjetja Fanuc in strojev RoboShot je zadostil tem procesom in nas je zelo pozitivno presenetil z energetsko učinkovitostjo. V letu 2020 smo za predelavo 240 ton granulata, pretežno polietilena, porabili 790 megavatnih ur električne energije. V letu 2025 pričakujemo predelavo 550 ton in porabo 460 megavatnih ur električne energije. Po naših izračunih bi brez električnih strojev Fanuc RoboShot poraba dosegla skoraj 1400 megavatov električne energije. Trenutno vgrajujemo sistem RoboShot Link-I in MES, ki nam bo omogočil boljši nadzor nad procesi, preprečevanje napak, preventivno vzdrževanje ter analize za lažje odločanje pri prihodnjih investicijah. Uporabljamo Fanuc RoboShot, RoboDrill in Fanuc robote. Največji prihranek smo dosegli z lastnim razvojem pakirne enote za sestavljanje kartonov, kjer smo uporabili zanesljivega 6-osnega Fanucovega robota. Investicija se je povrnila že v 2 letih. Fanuc stroji izkazujejo visoko energetsko učinkovitost, kar potrjujejo naše analize. Z uvedbo električnih strojev Fanuc RoboShot smo bistveno zmanjšali porabo električne energije kljub večji količini predelanega materiala. Skupaj s Fanuc in našo interno ekipo pokrivamo vse vidike razvoja, proizvodnje in avtomatizacije.